Živijo ritem Slovenija! Živijo! Janja in Nejc. Opišita drug drugega o treh stavkih. Dobro, slabo, karkoli. Nejc je Ribenčan. To že vemo. Nejc je iz Ribence in on je res tipičen Ribenčan. Kaj zdaj to pomeni? Ne, fest fund, drugače, rada delam z njim, moram reči. Je pa kar precej navihan, kar smo si tudi želeli od njega. Aha. In to smo tudi dobili. Zna biti pa kakšen nam tudi zelo grinčast, a ne? Ali kaj to grinčast? Ja, tečen. A ja, to? No, to. A tu sem, jaz sem tečen. No, zdaj pa ti kaj povej. On je pa z Laškega. In tam v Laškem imajo tri pipe, pravijo, ne? Z katerih teče vroča, mrzla pa pivo, ne? Tako da pivo je gonilo v Laškem. Okay. Zelene barve tudi, ta treta. Daj ga lom. Ja, to bi ste vedeli. In moja sovoditeljca, nisem si jo sam zbral, tako ko si jo na mene, recimo, tega privilegija nisem imel. Kdo se te je zbral? Ja, ti ne. Naprej, kamera teče. Šefica naša veselja. Sem ne mara, da to rečemo. Ne? Tako da, mama, naša mama. Ja, to pa sem. Ja, kako lepo. Ja. To pa sem. Večkrat razsodnik, rabelj in tolažnik. V bistvu moja glavna funkcija je psihološka predpriprava, razprodaja. Da se mi med sabo ne... In nič nisem plačana za to. Ne? Ne. Pravi je, da se dobro z dobrim vrača, tako da... Je tlema po dobrem. Jaz sem povedal štir stavke zdaj o njej. Aha, ja. No, pa... Pa imam je še enkel dobrem. Ja, še enkel dobrem. Kaj naslednje vprašanje?